Dober dan. Začenjamo predavanje o varstvu v cestnem prometu in poškodbi glave. Sem Veronika Tardan, predsednica iz društva Vita in večkrat izvajam ta predavanja. Poglejmo si to. Nezgodna poškodba glave in posledice, vkolikor kdo potrebuje kakšne podatke oziroma kakšno pomoč, se lahko obrne tudi name. To je moja številka 040 455 149. Poškodba glave. Torej letno je poškodovanih okrog 3500 ljudi, to je 170 ljudi na 100 tisoč prebivalcev. Prometne nesreče so od 50 do 60% vzrok poškodbe glave in sicer jih je od tega z motorjem 37%, z avtomobilom pa okrog 20%. Ostale poškodbe so okrog 36% in sicer so zaradi padca, strelnega orožja, športa in zlorabe mamil. Največ poškodb pa je v starosti od 16 do 25 let, pri tem tudi petkrat več moških kot žensk in pa v starosti od 65 do 75 let, ko je človek že mečken bolj, bi rekel, okrnel, ni tako gibčen in pride do raznih padcev in poškodb. Smrtnost pri poškodbi glave in pa pri je okrog 0,5 do 1%. Poškodbe pa delimo na blage, zmerne, hude, zelo hude in ostanejo lahko tudi v vegetativnem stanju, torej dlje časa v komi ali lahko je potem tudi smrt. Največ jih je blagih, ki je 85%, 11% je zmernih in 5% je hudih. Na leto se zgodi okrog 1,3 milijona prometnih nesreč v Evropi in od tega jih umre okrog 43 tisoč ljudi, poškodovanih pa je okrog 1,7 milijonov. Glavni vzrok za smrtnost je vedenje uporabnikov v cesti, hitrost, vožnje pod vplivom alkohola ali mamil, utrujenost, neuporaba varnostnih pasov, neuporaba zaščitnih čelad, neupoštevanje prometnih predpisov. Zaradi tega je zelo pomembna preventiva, da vedno pripnemo varnostni pas, čelado na glavi naj nas varuje težjih posledic, kadar vozimo, da ne pijemo alkohola, da vozimo po prometnih predpisih in upoštevamo omejitve hitrosti. Če si pogledamo sedaj alkohol, vidimo, da ima pivo od 4 do 5%, vino od 10 do 14%, čistega alkohola, žgane pijače od 40 do 50% čistega alkohola. Alkohol po krvnem obtoku pride vse dele telesa, najbolj dovzetni so možgani. Posledice so motnje presoje, govora, koordinacije gibov, ravnotežje, podaljšuje se reakcijski čas, ovira razumno razmišljanje in odločanje, okvari sposobnost učenja in pripravi in pripelje nas do nezgod. Alkohol ubija, zato naj ne vozimo pod vplivom alkohola. Tudi na žure ne poskrbimo, da ne pijemo alkohola, če bomo vozili, oziroma pokličemo taksi ali drugi prevoz, da nas vozi tisti, ki ni pil alkohola. Zmanjšane sposobnosti zaradi alkohola so takole. Od 20 do 50 mg alkohola na 100 ml krvi, to pomeni 0,2 do 0,5 promila, pomeni, da je zmanjšana sposobnost videti in locirati premikajoče se luči, oceniti razdaljo in poveča se želja po izpostavljanju tveganim situacijam. Pri 0,5 do 0,8 promila ali 50 do 80 mg alkohola na 100 ml krvi pa je zmanjšana sposobnost ocene oddaljenosti in razdalje, sposobnost prilagajanja oči na rizično na različne osvetlitve, na sposobnost reagiranja, sposobnost koncentracije, motnje ravnotežje in reakcijski čas se poveča. Pri takšni koncentraciji alkohola je možnost za prometno nesrečo petkrat večja, kot če ne bi pili. Če imamo od 0,8 do 1,2 promila
alkohola, nastopi euforija, zno precenjevanje sposobnosti za vožnje, motnje perifernega vida, torej tega vida razpršenega, motnje zaznave ovir in nesposobnost ocene razdalje. Pri 1,2 promila pa je možnost in verjetnost, da pride do poškodbe oziroma do nesreče 10-krat večja kot pri osebi, ki nima alkohola v krvi. Pri primerjanju z alkotestom se uporablja enota miligramo alkohola na en liter izdihanega zraka in sicer je to 0,24 miligrama na liter oziroma v krvi 0,5 grama na kilogram krvi. To pomeni 0,5%. Hitrost. Drugi vzrok za nesreče je hitrost. Ta je 40-50% hujših nesreč nastane zaradi neustrezne hitrosti. Za agresivno in predrzno vožnjo ogrožamo sebe in varnost tudi drugih udeležencev v prometu. Hitrost in način vožnje je potreba prilagoditi omejitvam, prometnim znakom in razmeram. Dovoljena hitrost na avtocesti je 130 km na uro, v naseljih pa 50. Meritve hitrosti, torej so z radarji, stacionarnimi radarji in s tem dobimo tudi kazen ali pa tudi oduzem vozniškega dovoljenja. Zaradi prevelike hitrosti nastanejo razne prometne nesreče s smrtnimi izidi, potem materialnimi poškodbami, z poškodbami v zdravstvu za človeka. Primer tukaj im vidimo eno sliko, kjer je zaradi velikega hitrosti črnega BMW-ja zapeljal z vozišča na bankino, to je zapeljal potem nazaj na cesto, se zaletel v zafiro in zapeljal v jarek. Končala je tudi zafira v jarku, na to je prišel še tukaj Citroen, ki je še tudi bil udeležen v te nesreči in imamo tri avtomobile in torej poškodbe in pa tudi materialne stroške. Če pogledamo, kako bi primerjali hitrost z višino padca. Pri 30 km bi bilo tako, kot da bi padli 3,5 metra globoko, torej z prvega nadstropja. Pri 50 km, kot da bi padli 10 metrov globoko iz tretjega nadstropja. Pri 80 km, kot da bi padli 25 metrov oziroma iz 8. nadstropja. Pri 100 km na uro, pa kot da bi padli 40 metrov visoko iz 13. nadstropja. Z naraščanjem hitrosti se pojavi učinek tunelskega vida in pri 50 km na uro je vidno polje 150 stopinj. Pri 150 km na uro pa le 50 stopinj vidnega polja. Za večjo varnost je tudi zelo pomembno, da si pripnemo pas in pa uporabljamo čelade, če gremo z motorjem, kolesom in tako dalje. S pravilno uporabo varnostnih pasov lahko preprečimo od 40-70% poškodb. Pri pet varnosti pas pa nam lahko reši življenje in nas varuje. Pas varnostni pasovi morajo biti pripeti na vseh sedežih. Zakon o pravilih cestnega prometa zahteva pa tudi, da uporabljamo čelade, tako kolesari kot motorji. Potrebno je tudi, da uporabljajo čelado smučari ali pri drugih takih športih, kot je rolkanje in tako dalje, ker je s tem bolj varno, da ne pride do poškodbe tudi lobanje in še večje poškodbe možganov. Pešci v prometu, opaznost pešca je v jeseni, po zimi, v megli in mraku precej manjša. Poskrbiti je treba za večjo vedljivost, s tem, da uporabljamo kresničke, odsevne nešitke in razne predmete, ki oznamujejo
človeka in da jih šofer tudi vidi. Najbolj ogroženi pešci so otroci in starejši od 65 let, ki se gibljajo počasneje, kasneje reagirajo ali pa tudi lahko kršijo prometne predpise zavestno. Nasvetijo, da hodimo po pločniku, če ga pa ni, da hodimo po levi strani, poskrbimo, da nas vozniki vidijo in jasno pokažemo svoje namere. Če čez to prečkamo na semaforiziranem prehodu, je treba upoštevati prometne znake. Zdaj pa nadaljujemo o nezgodni poškodbi glave. Katero društvo smo namenjeno prav takim osebam, ki imajo poškodbo. Če si najprej pogledamo same možgane, vidimo, da je naša glava sestavljena torej iz lobanje, kosti, ki popolnoma zapirajo in ščitijo možgane, potem cerebro, spiralni likvor, to je bista tekočina, ki obdaja možgane in izpolnjuje tudi prekate oziroma votline v možganih ter prehranjuje ter skrbi kot blazina za možgane, da jih ščiti pred udarci. Potem imamo možgansko skorjo, ki je največji del možganov in pokriva velike in male možgane in je največji del možganov ter nadzira mišljenje, spomin, učenje, načrtovanje, gibanje. Zato imamo male možgane, ki nadzorujejo in usklajujejo mišične gibe in ravnotežje, možgansko deblo, ki nadzoruje stanje zavesti in dihanja in potem se nadaljuje v hrbtenjačo. Možganska skorja je debela od 2 do 3 mm, površine okrog 2000 kvadratnih centimetrov. Sestavljena je iz leve in desne polovice in ima režnje, v katerih je vsak zadolžen za določene stvari oziroma aktivnosti. Tako imamo čelni režen, potem imamo senzorično možgansko skorjo oziroma senzorični režen, temenski režen, zatilni režen in male možgane. Pomembni so tudi nekateri območje oziroma centri, tako je Brokovo središče, ki je središče za jezik in potem imamo za razumevanje govora Vernikovo območje, ki je v zatilnem, v senčnem delu oziroma senčnem režnju, audio torni del možgan, ki je pomemben za sluh, je tudi v senčnem delu in pa za vonj in okus olfaktorni bulbus. Možganski režni, levi in desna polovica imajo tudi svoje naloge. In če se pogledamo vsak režen posebej, vidimo, da imajo čelni režen, ima nalogo za načrtovanje, organizacijo, osebnost, vedenje, uravnavanje gibanje in Brokovo središče oziroma središče za jezik. Senčni ali temporalni režen je področje, kjer je za dolgotrajni spomin, za govor, motoriko, tu je tudi Vernikovo središče za razumevanje govora. Potem imamo temenski režen ali parietalni, tu so področja in centri za prostorske odnose, za branje, za povezovanje telesnih in čutnih zaznav in občutkov in kratkotrajni spomin. V zatilnem režnju pa je center za vid. Naloge možganov, torej kot smo videli, imamo te režnje, vsak ima določene svoje naloge in če si še enkrat pogledamo to sliko, vidimo, da govorno področje obravnava Brokovo polje, sluh, slušni korteks, sprejemanje sporočil Vernikovo polje,
Za ravnotežje so mali možgani, prenašajo se aktivnosti naprej v hrbtenačo preko možganskega debla, za gibanje pa je motorično korteks in pa tudi za čutenje. Mi imamo možgane razdeljene tudi na dve polobli, in sicer leva in desna polobla, od katera ima zopet razdeljene funkcije in ena in druge, ki sicer sta povezani z torej povezava med obema in se tudi delne naloge prenašajo, drugače pa je levo možganska polobla bolj logična, pri tu so centri bolj za matematiko, jezik, branje, pisanje, linearno in zaporedno križanje in analiza ima funkcijo leva polobla, desna pa je bolj umetniška za sintezo, za sporedno obdelavo, kreativnost, vizualnost, ritem, prepoznavanje obrazov in vzorcev. In sedaj si bomo pogledali najbolj pomembne funkcije, ki so sicer v možganih in so lahko pri poškodbi možganov zelo prizadeti. Zato je, bi lahko rekli, poškodba glave tudi kombinirana motnja, ker zajema lahko različne telefunkcije, ki so motene, tako od telesnega, duševnega, vedenskega dela in tukaj bomo videli, kateri deli so lahko prizadeti. Prizadeto so lahko govorne sposobnosti, torej človek, predvsem, kadar je vernikovo področje poškodovano, tukaj pomeni, da težko razume, veliko govori, ponavlja in tako naprej, vendar težje pa razume sam govor. Pri jezikovnih sposobnostih, ki so v locirane predvsem v brokovem središču, pa človek ne more govoriti, je cla, počasen, potiho in nastanejo razne afazije. Pri tukaj težko govori, zaradi tega tudi lahko uporablja črkovno tablico ali pa uporablja komunikator ali slikovno tablico, kadar popolnoma ne more ničesar govoriti. Odvisno tudi v kakšni fazi se je, ali se je še zapomnil črke, ki si jih je naučil, če je toliko stara, ne, da lahko uporablja tablico in piše, ali pa se pomaga za komuniciranje s slikovno tablico. Prizadeta je lahko motivacija, volja do dela, volja do karkoli, ne, in pa vsa konkretna motivacija, človek po poškodbi glave nima več prave motivacije in je, ga je potrebno, nepotrebno tudi spodbujati. Zavest ali pogled vase pomeni, da nekdo ima občutek, da še vedno nekaj zna, nekaj dela, tako ko je pred poškodbo, čeprav tega več ne zmore. Recimo je bil prej mizar in je potem po poškodbi glave pa še vedno pravi, da bo naredil pohištvo, ne more niti vijaka več privita. Ne? Odnosi z drugimi se seveda spremenijo zaradi njegovega načina komuniciranja, zaradi hitre jeze, zaradi pozabljivosti, zaradi mogoče tudi, ker ne more govoriti. Tako da se spremenijo odnosi, izgublja prijatelja in če dalje bolj ostaja tudi sam. Osebnostne lastnosti, ki jih je imel prej, se jim marsikdaj tudi zgodi, da se še potencirajo, recimo, nekdo je bil hitre jeze, je sedaj še bolj hitre jeze, še bolj impulziven in se neprestano nekaj zburja in je slabe volje. Razpoloženja in čustva so po poškodbi glave menjavajo hitro, tako neprestano, to so, zdaj je dobre volje, se smeje, čez par sekund že joka, se razburja, tako da je težko tudi slediti. Zavore ali impulzivnost težko je, ker nimajo zavor in težko je potem tudi v družbi,
ker recimo vsak mu reče, kar se trenutno spomni, govori lahko tudi opolske in grde besede in je to nevodno. Impulzivnost pa se ravno tako hitro razburi, impulziven je in ga je težko ustaviti. Medtem ko po trpežljivost in strpnost so skrajšeni, njegova potrpežljivost je zelo kratka, takoj bi moralo biti vse narejeno, to zahteva od drugega in pa je ves nestrpen, rekli živčen, medtem ko sam seveda je počasen, ker pač ne more zaradi svoje invalidnosti. Izvršilne sposobnosti pomeni, da zna in ve, kako se organizirati in kako neko stvar narediti. Naprimer, po poškodbi glave prej je bila dobra kuharica, potem po poškodbi glave ne zna več skuhati niti kave, ne zna se skuširati in tako dalje in se je potrebno vse na novo učiti. Percepcija je okvarjena, pomeni, da so zaznave okvarjene in ne loči dobro oddaljenost, globino in podobno. Ima spominske motne, pomeni, da je lahko spominska motna na kratkotrajnem ali dolgotrajnem spominu ali trenutnem spominu. Veliko jih ima motne v kratkotrajnem spominu, to pomeni to, kar se je zgodilo po nesreči, medtem ko dolgotrajnega vse včasih tudi spominjajo. So pa tudi nekateri, ki se ne spomnijo tudi več let nazaj, tudi tisto, kar se je zgodilo pred nesrečo. Koncentracija in pozornost je po poškodbi glave krajša, tako da je težko tudi sledijo, recimo, če grejo v šolo 3/4 ure, da bi sedeli pri miru in da bi bili pozorni, vendar se lahko s časoma to izboljšuje. Predelava informacij pomeni, da smo nekaj mu povedali, vendar on si drugače to razumel, drugače si predstavlja, zato je pomembno, da tisti, ki z osebo s poškodbo glave komunicira, tudi vpraša, če je razumel in če reče ja, da ga tudi vprašamo na kak način, kako to je razumel, da vidimo, da je res to, kar smo mu hoteli povedati, tudi tako prišlo do njega in ga razume. Gibanje je lahko prizadeto od hoje do dela z rokami, do tega, da ima tresenje, da nima moči v rokah, da ima ekstenzijo, torej iztegnene roke, da ima krče, da ne more več stegniti recimo prstov ali cele roke ali noge in podobno. Tudi usklajevanje gibov in ravnotežje lahko prizadeto, torej usklajeni smo, kadar lepo torej in ko hodimo z nogami in usklajeno tudi delamo z rokami, vendar tukaj se pojavi dosti krat ta neusklajenost in zgleda, kot da bi bil nekdo pijan, ravno tako ima tudi probleme z ravnotežjem in zato tudi je potrebno neko pomoč, če že hodi ali pa uporablja invalidski voziček. Hitro se tudi utrudi. Telesna kondicija je zmanjšana, posebno še na začetku. Potrebno je večkrat počivanje za kratek čas, vendar to sam ne ve, kaj mu pravzaprav manjka, da je utrujen, zaradi tega noče iti počivati. Misli, da ni potrebno počivanja, vendar postane ves nervozen, jezen, in ga je potrebno pregovoriti, da recimo saj za nekaj minut se uleže, se spočije in lažje potem zopet funkcionira. Tudi čutno zaznavanje je lahko prizadeto, to pa je prizadeto takrat, kadar je recimo to dotiki, toplota, hlad in tako dalje niso več v redu in lahko je od zunaj vroče, njega pa zebe, hodijo v plašču, ima kurjo polt in podobno. To so bile do sedaj prikazane prizadetosti po poškodbi glave, nekatere prizadena večinama, nekatere samo določene, odvisno tudi, kateri centri so bili prizadeti. Videli bomo poškodba glave. Poškodba glave zajema poškodbo lobanje in poškodbo možganov.
imamo zaprte poškodbe ali pa odprte poškodbe. Odprte je, če je predrta lobanja, počena ali kakorkoli razbita. Primarne in sekundarne poškodbe, blage, zmerne in hude, zelo hude in vegetativno stanje pri poškodbi možganov, zunanje in notranje, žariščna in pa difuzna. Žariščna pride takrat, če recimo se pride pri strelnih ranah ali morda, če pade kakšen oster predmet na glavo in predre lobanje, difuzna pa je razpršena in pride veliko krat pri zaprtih poškodbah glave. Prognoza končnega izida poškodbe glave je težko napovedati. Odvisno je od teže poškodbe, od mesta poškodbe, od dodatnih zapletov po poškodbi, od bolnikovega zdravstvenega stanja, od bolnikove starosti in od bolnikovih osebnih značilnosti ter od kvalitetne primarne oskrbe, kako hitro je prišel rešilec, kako hitro je dobil umetno dihanje, da ne bi bili možgani brez kisika. Rehabilitacija poškodbi glave poteka na ta način, da je v akutni fazi bolnišnica, tukaj gre za stabilizacijo življenjskih funkcij, preprečevanje življenjsko ogrožajočih komplikacij in preprečevanje sekundarnih komplikacij, kot so mišični tonus, preležanine, kontrakture in tako dalje. V subakutni fazi poteka nevrorehabilitacija, to je v naprimer v Soči, Inštitutu za rehabilitacijo, medtem ko kronična faza pa zajema reintegracijo, vrnitev v družino, okolje, zaposlitev in tako dalje. Vrnitev v šolo. Posledice poškodbe glave so različne. Tukaj je lahko prizadeto gibanje, sposobnost dojemanja okolja, čutenje, razumevanje dogodkov, odzivanja, vzpostavitev odnosa z okoljem, sporazumevanje, mišljenje, motivacija, jezikovne sposobnosti, zavest, osebnost, čustva, potrpežljivost, spomin, čutno zaznavanje, koncentracije in te posledice poškodbe glave delimo v tri velike skupine in sicer ena od njih je čutno gibalne motnje, ki zajema motnje sedenje, stoja in ravnotežje ter hoje, motnje vida, to je dvojni vid, megleni vid, vidno polje, oslabelost očesnih mišicov, delna ali pa popolna oslepitev, motnje sluha, delna ali popolna okvara, zvonjenje v ušesih, motnje vonja, okusa, dotika, motnje mišičnega tonusa, spastičnost krči, ohlapelost, ohromelost in zmanjšanje mišične moči, motnje žvečenja in požiranje, povečana utrudljivost, glavoboli, bolečine, epileptični napadi, motnje v kontroli odvajanja, prizadeta vidno prostorska koordinacija. Poleg čutno gibalnih motenj imamo motnje mišljenje, ki pa zajemajo motnje spomina, to je motnje kratkotrajnega spomina, motnje dolgotrajnega, motnje zaznavanja in dojemanja informacij, motnje govora, jezika, sporazumevanja, počasen ali tih govor, ali sploh, da ne more več govoriti, motnje učenja, motnje branja, pisanja, računanja, nesposobnost sprejemanja več informacij hkrati, motnje načrtovanja, motivacije, motnje abstraktnega mišljenja in nesposobnost prilagajanja na spremembe. Poleg motnje mišljenja imamo osebnostno, vedenske in čustvene ter psihosocialne motnje, med katere pa spadajo prizadeto samozaupanje in samospoštovanje, prizadeto samokontrola, omejeno zavedanje sebe, osebna higiena ali zgled oblačenja, omejeno zavedanje družbenih norm, zmanjšanje zanimanja za dogajanje v družbi, motnje spolnosti, spremenjen odnos do družine in vrstnikov, težave vzpostavljenih novih odnosov, nihanje v čustovanju, depresija, žalost, veselje, tesnoba in strah, nenadni izbruhi jeze in impulsivnost, samopoškodbeno vedenje, kot je recimo udarjenje z glavo, grizanje, zbadanje in tako dalje.
Pojavijo se tudi pri učencih in pri dijakih problemi z učenjem. Kajti, pojavi se vrzel v znanju zaradi manjkajočega obdobja, težave z budnostjo, težave s pozljivostjo, pozornostjo, sledenje učni snovi, motenje pozornosti in spomina, slaba presoja in motivacija, povečana utrudljivost, težave s sedenjem, motnje pisanja zaradi gibalne prizadetosti, čustveno in razpoloženska labilnost, vzdržljivost in impulzivnost, prizadeto razumevanje abstraktnih pojmov, oslabljen priklic starih informacij in oslabljena sposobnost učenja novih, prizadete pa so tudi izvršilne sposobnosti in organizacijski problemi. Kako pa družina gleda in doživlja poškodbo glave? Važno je tudi struktura družine, kako je sestavljena, kako so se razumeli, kako so bili med seboj povezani in pri dobri povezanosti, ki so se dobro razumeli, je lahko ta povezanost po poškodbi še boljša, lahko pa pride pri tistih, ki so že prej imeli težave do razpada družine in do ločitev. Dogovoriti se morajo, kako reševati probleme, važno je, kako je tudi opremljena družina, a stanuje v hiši, a je potrebno, ali stanovanju, je potrebno dvigalo, ali klančine in kakšne druge aparati. Potem je potrebno redefinirati družinske vloge, torej spremenijo se vloge med očetom in materjo. Pretirano zaščitniška vloga se veliko krat pojavi, predvsem pri materi do otroka. Pojavi se žalovanje za zdravim otrokom in nerealno upanje, da bo se spremenilo, da bo postal takšen, kot je bil prej. Seveda pa tukaj v družini so tudi sorojenci in ostali člani, ki čutijo veliko spremembo, kajti naenkrat starši, posebno mame, nima več toliko časa za njih, kot je bilo prej, posveča se predvsem poškodovanemu članu. Faze čustvenih odzivov v družini so šok, olajšanje, samo da je ostal živ, ko nam povejo v oddelku za intenzivno terapijo. Na to pa začnejo starši in svojci upati, da bo vse tako, kot je bilo prej. Pojavijo se nerealni upi in nikako se ne spremeni. So razočarani in jezni na zdravstvene delavce. Upajo, da bodo doma lahko vse spremenili, da bodo šli raznim terapeutom in to jim se bo spremenilo. In to se nikako ne spremeni, stanje ostaja. Počasi začenjajo sprejemati drugačnost in posledice, dokler ne pride do realne ocene stanja, se nekako sprijaznijo za novo stanje in se temu prilagodijo in potem nekako lažje s tem tudi živeti. Nujno je, da prepoznamo probleme in da jih tudi posredujemo poškodovancem, staršem, učiteljem in prijateljem. Obveščamo družbo, medijo in literatura, organiziramo terapevtsko in socialno obravnavo in v bivalnem okolju in zagotovimo svetovanje, tudi da pravno uredimo, da imajo osebe s poškodbo glave tudi vse potrebne zdravstvene in pravne ureditve, da dobijo učno pomoč, da dobijo asistenco in pa da dobijo tudi pomoč prostovoljcev, ki jih lahko spremljajo in se z njimi družijo. Potek zdravljenja in rehabilitacija ter reintegracija v okolje potekajo, kot smo že prej omenili, prvo je bolnišnica, intenzivna terapija, nevrokirurgija, nevrologija, na to ga predstavijo na Inštitut za rehabilitacijo, ker ima fizioterapijo, plavanje, delovno terapijo, logopedsko obravnavo, psihološko obravnavo, nego in delovno rehabilitacijo, na to gre domov. In po določenem času, ko se stanje malo izboljša, se vključi v šolo, v varstveno delovni center ali zavod, v društvo in klub dejavnosti, prostočasovnih dejavnosti v društvih ter tudi
naj bi se več družil s svojimi prijatelji, ki pa veliko krat postajajo obiski in srečevanje, če dalje redkejši, posebno pri tistih, ki so zelo prizadeti. Vključijo se lahko tudi v društvo Vita. Društvo Vita ima dnevni center, ker potekajo dnevne aktivnosti, vseživljenjsko učenje, terapijo, varstvo, delo, potem ustvarjalne delavnice, joga in masaže, učenje tujih jezikov, potem telovadba in rekreacija, terapevtsko plavanje, fizioterapija, logopedske delavnice, psihološke delavnice, etnološke, verske vsebine, prometna vzgoja in tako dalje. Organiziramo v društvu tudi izlete, pohode, obiske kulturnih znamenitosti in piknike ter športne dejavnosti. Organiziramo tudi tabore, in sicer vrstniške tabore, to so bolj letovanja na Kolpi, na morju in tako dalje. Odeležijo se jih poškodovani člani, lahko njihovi svojci ali pa prostovoljci, družinski tabori v toplicah in pa rehabilitacijski v tabore, ker grejo v toplice in imajo tudi terapijo. Včasih poskušamo izpeljati, vendar ni vsako leto, tudi tabore v tujini in pa druženje z Evropskim združenjem Brain Injury and Family. Okolje in prijatelji, potem imamo tudi asistenco in popodansko pomoč, kjer pridejo do članov prostovoljci in z njimi grejo ven na sprehode ali pa imajo po zakonu o družbenem varstvu oziroma v osebni asistenci asistente v dvodanskem ali pa podanskem ali kolikor časa jim je pač določeno svoje asistente. Okolje in prijatelji, osebe s poškodbo glavo ponavadi izgubijo stare prijatelje zaradi drugačnosti, fizične omejitve, komunikacijskih omejitev, zmanjšanje empatije, slabšega vključevanja v okolje in pa posledic, kot so impulzivnost, hitra jeza, depresivnost in slabše socialno vedenje poškodovanih članih, ni namerno, da več to vpliva, na njih vpliva tudi vreme, utrujenost, lakota in tako dalje. To prijatelji mogoče malo težje spremejo in jih ni na obisk, ponavadi ostanejo sami razočarani in osamljeni. Vključujejo se tisti, ki so hodili v šolo nazaj v šolo, če je le mogoče. Poškodovanim otrokom je treba omogočiti vrniti v šolo pod določenimi prilagoditvami. Verjetno se pojavi neuspešnost, zato je treba razumevanje in podpora družine in svojcev, učiteljev, sošolcev in tudi kakšne prostovoljce. Šolska neuspešnost je posledica manjše prilagodljivosti, impulzivnosti, nemirnosti, nesposobnosti daljše koncentracije, slabše organiziranosti, neuspešne socializacije, ranljivosti in labilnosti, ker so bolj počasni, telesna prizadetost, spominske težave in tako dalje. Otroku lahko pomaga šolski svetovalni delavec ali psiholog, defektolog in svetovalni delavci iz drugih inštitucij. Otroci s posebnimi potrebami potrebuje tudi dodatno strokovno pomoč in prilagojene izobraževalne programe. Potrebno je tudi sodelovanje med učitelji in pa svojci. Pozitivni vpliv šole na poškodovanega člana, na poškodovano osebo, ki se lahko vključi v šolo, je sposobnost pridobivanja in izkazovanja znanja, razvoj samostojnega mišljenja, presoje in oblikovanja stališč, razvoj delovnih navad, načrtovanje in organiziranje dela, učenje in sodelovanje z drugimi, razvijanje različnih spretnosti, oblikovanje ustreznega vedenja, prevzemanje odgovornosti za lastno prizadevanje in izkušnje s socialnim sistemom in reintegracijo v socialno okolje.
to bi bilo v glavnem posledicah in način življenja ter prilagoditev o osebah po poškodbah glave in po poškodbi možganov. Hvala za pozornost in srečno, predvsem pa se pazite v prometu in pa raznih padcev, da ne pride do poškodbe glave. Hvala lepa.